No, evo, pokazala, kje je Bob Marley. Ja. Kje je Zamfir? Kje pa Judy Garland? Tako. Ja. Kje je Franz Liszt? Ja. Kje pa Roy Orbison? Roy Orbison? Kje pa Jerry Lee Lewis? Ja. Kje pa Kris Kristofferson? Kje pa Roy Orbison? Ja. Kje je Edith Piaf? Ja. A kje je Hubert von Weizsäcker? Jo, pa kje še? Ja. Kje so pa Golden Gate Quartet? Kje pa Otto Pessner? Ja, bravo. Alenka Godec. Ja. Tomaž Micelj. Pa kje še? Kje so pa Dublinersi? Kje pa Mirel Mathieu? Kje je Barbara Streisand? Kje je pa Pavarotti? Ja, odlično. Kje je pa Gilbert Bécaud? Kje je pa Neca Falk? Kje še? Jo. Kje je Heino? Jo. Leonard Cohen. Kje je Leonard Cohen? Odlično. A še kje je Leonard Cohen? Jo. Kaj pa? Kje je Lado Leskovar? Kje je pa Tomaž Micelj? Pa kje še? A je pa kje Ray Charles? Bravo. Kje je pa Alberto Gregorič? Je zelo dobro. Kje je pa Jasmin Stavros? Kje je pa Elvis Presley? Kje je pa Kris Kristofferson? Tisti je, ja. Zelo dobro. Kje je pa Rade Šerbedža? Kje je pa Lidija Percan? Bravo. Kaj pa, ja, pa Jimija Staniča nismo. Kje so pa Rokerji Smoravu? Ja, kje je pa Đorđe Balašević? To, bravo Ela, zelo dobro. Pa bomo šli še enkrat od začetka, ne? Kje je Bob Marley? A je pa kje je Zamfir? Ja. Kje je pa Judy Garland? Tako. Ja, no. Ja. Kje je pa Franz Liszt? Ja, zelo dobro. Kje pa Buddy Holly? Buddy Holly kje je? Kje pa Jerry Lee Lewis? Kje pa Opica s kamero? Aha, ja. Pardon, tu je tudi Opica s kamero. Zginiti. Nekaj. Zdaj pa naprej. Gremo, mama ti bo pomagala, gremo naprej. Jela, zdaj gremo pa naprej. A prav. Ja. Kje je pa Jerry Lee Lewis? Kje? Jo. Kje je Nat King Cole? To sem pozabila. Ma ja, a ti je čist pozabil. Pismo je že kar. Kje je pa Kris Kristofferson? Kris Kristofferson, ja. Kje je pa Roy Orbison? Odlično. Kje je Pavarotti? Pavarotti, tam je, ja. Kje je pa Barbara Streisand? Kje? Ja. Kje je pa Mirel Mathieu? Bomo obrnili. Kje je Mirel Mathieu? Tam. Kje pa Tomaž Micelj? Kje je? Še enkrat pokaži. Jo, kje so pa Dublinersi? Ja. Kje je pa... A je pa kje? Hajno, to. Kje je pa Leonard Cohen? Mami, pridi. Papa, pridi. Ja, pa pridi. Papa, pridi.
Punčka, kako je tebi ime?